razvoj Slovencev, Čehov, Avstrijcev, Italijanov v času Avstro-Ogrske. Recimo v času, ko je bila Slovenija del Avstro-Ogrske, stojim še nekaj let nazaj, in je bila tudi severna Italija, še del Avstro-Ogrske, je bila Slovenija gospodarsko bistveno naprednejša. Če pogledamo danes te razlike, vidimo, da obstajajo. Še boljša je primerjava za Avstrijo. Razlika med poprečno plačo v Sloveniji in poprečno plačo v Avstriji, tam leta 1938, se pravi pred drugo svetovno vojno, je bila minimalna. Recimo ena proti 0,8. Ob osamosvojitvi je bila poprečna plača v Sloveniji četrtina poprečne plače v Avstriji in še danes smo pod polovico. To je pač zgodbo o tem, kako nek politični sistem lahko zatre, ne? Neke naravne potencijale, ki jih ima nek narod. No? Kljub temu je ta sprostitev po osamosvojitvi pokazala, da lahko ujamemo razvito Evropo in Slovenija je pravzaprav od leta 1992 naprej poprečno razvitost Evropske unije dohitevala, ne? Vsako leto. Nekatero obdobje zelo hitro, 2004-2008, smo rasli še enkrat hitreje kot poprečje Evropske unije. Leto 2009 je bilo prvo leto v slovenski zgodovini, ko smo zaostajali. Kako tudi nekaj pove o tem, kar sem pravil? Zdaj izgleda, da bolezen smo jo doživeli v Jugoslaviji, doživljamo v Evropski zvezi. Ja, ampak mislim odnos do javnih financ. Čeprav okvir drugi, ne? Zdaj, takrat, ko je bila Jugoslavija v krizi, je pač normalni svet, ne? Oziroma zahodni svet šel s hitrim tempom razvoja naprej. Ne? V Jugoslaviji so bili v glavnem politični vzroki krize. Zdaj ne gre za politične vzroke, gre pa za eno od kriz sistema, ki permanentno zahaja v krize, ker pač to ni sistem, ki bi bil popolnoma reguliran. Zgodila se je pa zato, ker se krši temeljno pravilo, na katerem sistem stoji. Vse to pa je, da ne moreš več pojesti, kot ustvariš. Finančna kriza, kot jo svet doživel, je tipična posledica dejstva, da se je to pač spregledalo. Ne, ne možeš nekomu posoditi, če sam nimaš, ne, in iz tega delati dobiček. Slej ko prej nekdo ta račun plača. Ne. Žal, mnogokrat ne tisti, ki je zadevo zakrivil. Ne. Če pomisliš to konkretno zgodbo z Grčijo, ne, je pa to po mojem mnenju pripoved o tem, da gre lahko Evropska unija naprej samo kot integracija, ki približno enako hitro, ne, napreduje na različnih področjih. Moraš iti samo z enim korakom zelo daleč, drugi pa na drugih področjih pa bistveno zaostajaš. Ne. Zdaj teh različnih skupin znotraj Evropske unije s temi raznimi izjemami, tudi temi, ki smo jih dali recimo Jercem, ne, da so še enkrat glasovali o Lizbonski pogodbi, toliko, da to postaja nepregledno. Ne. In ta jerska zgodba je pogledala tudi na različne miselnosti. Ne. Zdaj, ko se je razpravljalo ob tem prvem grškem kršenju pravil, oni so golfali za statistiko, že ko so šli v evroobmočje. Ne. In takrat so že bili predlogi, da se pač pravila igre znotraj evroskupine spremenijo. Ne. Ampak Skandinavci, ne, Nemci, Nizozemci, oni si sploh ne morejo predstavljati, da bi lahko v neki državi, ne, državna statistika goljufala, ne, na ta način, ne, da bi v to sistem. Ne. Mi, ki smo živeli v Jugoslaviji, to lažje razumemo. Ne. In enostavno niso znali sprejeti mehanizmov, sicer itak obstaja samo eden, ne, to je pač izključitev, ne, če to počneš, ker niso verjeli, da je pač to možno. Ne. Tudi zdaj, ko se je to drugič zgodilo v isti državi, ne, je na nek način za nektere kar bogokletno, da bi razpravljalo o tem, da mora sistem vsebovati tudi penicilin proti takšnim dejanjem. Bo pa to, je pa to nujno.
ker zdaj smo prišli pač v absurden položaj. Ne. Slovenci, ki imamo pol nižje penzije od grških, pa za ne, petino, četrtino nižje plače, bomo njim posodili 400 milijonov, ki jih nikoli ne bomo dobili nazaj. To se ne bi smelo zgoditi. In to je, bolj kot je to negativno vplivalo na položaj evra, je to vplivalo na to, kako ljudje vidijo Evropsko unijo. Ne. Še posebej v novonastalih članicah. Sem zanič pogovarjal z enim slovaškim ekonomistom, mi je rekel, da je tam natančno enaka situacija, oziroma tam je še slabše razmere. Ne. Slovaški penzionisti, ki imajo trikrat nižje penzije od grških, bodo zdaj plačevali za grške. Ne. In to brez tega, da bi tam bile kakšne sankcije, kazni, kakorkoli. Skratka, evroskupina bo morala, evroskupina, ki je pač prva liga Evropske unije, to je jasno, če gre se o tem ne govori, bo morala dodelati svoje pravila in država, ki bo ta pravila kršila, bo toliko časa, da to ne bo izpolnjevala kriterije izven, ne, bo pač na drahmi ali pa na forintu ali pa na tolarju, ker drugače bo stvar sesula tako kot se Jugoslavije. Hvala. Ja, gospod in gospode, mi imamo navado, da vi tudi kaj vprašate, enih 10 minut bo še na razpolago, pa prosim, mikrofon je tamle, kdor bi želel kaj vprašati. Sem Marjan Ortar. Spodobi se sicer, da se gosta vpraša, ampak ker je na takem bližnjem dosegu vprašanja redko možno dobiti dva ključna snovalca samostojne Slovenije, pa kar gostu in gostitelju postavljam vprašanje, ker me zanima, kako gledate danes na našo Slovenijo, napram tistim, kar ste si predstavljali kot snovanci te samostojne Slovenije, vključno, kako naj bi sistem deloval, pa ne bo šolstvo, zdravstvo, pokojninski sistem, sociala, mogoče preveč vprašanj za sedaj, ampak ključna razlika, ki jo vidite, da je nastala napram tistem, kar ste si predstavljali, da to bo, in eno vprašanje, ki me zelo zanima, pa je tajkunstvo. To se je del časa nabiralo, zelo delikatno mogoče vprašanje, človeku se zazdi, da gospodu Bavčarju je bilo celo mišljeno kot ena popustljivost za vse to, kar je storil v tistem času hudem postavljeno Slovenije. In kako to, kar se je krivično, pravzaprav nepošteno, bi rekli, nabralo, če se pride na vlado, kako tole razrešiti? Oprostite tako dolgemu vprašanju. Hvala lepa. No, jaz odkrito priznam, da pred 20 leti nisem imel teh konceptov, kako bo Slovenija izgledala čez 20 let. Je bilo to zelo samovšečno, če bi zdaj to trdil. In bi tudi zelo težko primeril. Jaz sem takrat pisal program Demosa za področje obrambe in tisto, kar smo tam napisali, se je uresničilo. Če se prav spomnim, smo pač poleg tega, da smo pa zahtevali slovensko vojsko in tako pisali, da mora Slovenija dolgoročno preiti na majhno profesionalno vojsko, ki bo predstavljala relativno majhen strošek za državni proračun davkoplačevalce. Danes to je. Ne. Nismo si upali takrat pisati, da bi lahko Slovenija postala članica NATO. Ne. Mislim, da tega tudi ni bilo napisano v programu. To bi bilo takrat za Slovence preveč, se mi zdi. Zdaj, strošek za obrambo danes v Sloveniji je 5-krat nižji, kot je bil zadnje leto, ko sem bil še v Jugoslaviji. Zdaj se o tem veliko piše, ampak Slovenci damo danes za lastno vojsko 5-krat manj, kot smo dali zadnje leto, ko smo bil še v Jugoslaviji za jugoslovansko armado, ki nas je potem napadlo.